Danes so temi dneva. V Lučah čakajo, da se bo kdo zganil. Poslanec Rosec opozarja, energetski zakon cilja na vaše denarnice. Četrti avgust je marsikomu spremenil življenje, vsi skupaj pa smo še enkrat več uvideli, kako majhni in ranljivi smo ljudje. Več mesecev je minilo od poplav, ljudje še vedno nimajo strehe nad glavo, kot jim je bilo obljubljeno. Obljube države so bile velike, kar pa je oškodovanim v poplavah ostalo, je eno veliko razočaranje. Prebivalci so razočarani in nemočni. Najbolj pa v oči bode dejstvo, da so se poznavalci razmer na vlado obrnili s predlogi, pa jih je ta zavrnila. Tudi naš današnji sogovornik, župan občine Luče, je predlagal določene rešitve, a naletel na gluha ušesa. Gospod župan, lepo pozdravljeni, hvala, da ste prišli k nam. Dobar dan. Glejte, trenutno poteka javna razgrnitev sklepa o določitvi objektov, katerih odstranitev je nujna oziroma v javno dobro. Koliko je takih objektov, kako poteka ta javna razgrnitev, prihaja do kakšnih presenečenj? Je, v Lučeh je na seznamu 21 objektov. Trenutno so bili izdani sklepi, ki so javni razgrniti za 17 objektov, najprej 15, potem še pa 2. Zdaj z ostalih 5 verjetno bo še zdaj v kratkem. Ja, ljudje tako ne, se vete, noben ne želi zapustiti hiše, nekateri so se s tem sprijaznili, spet drugi ne. Nekaterim so to povedali že novembra, ampak ko mine enkih 3 mesece, zdaj 4 mesece od novembra, ne, so ljudje začeli malo drugače razmišljati, ne, zakaj bi mogli zdaj iti stran. So šli nazaj v hiše ali ja, pa... Dobesedno nekateri so se nazaj. Ja. In zdaj, se bo kaj premaknilo, kako boste, kdaj se bo začelo kaj premikati? No? Težava je tej naši zbirokratizirani državi, ne, to je dejstvo. Ne. To je vsakemu povem, da smo res smo birokrati na kvadrat. In zdaj mi išemo na občini nadomestitvene lokacije za te objekte. Ja. Zdaj niti vsi ti ljudje, ki so v teh objektih, nekateri sploh niso izrazili želje, da bi sploh imeli nadomestitveno lokacijo, ker so prepričani, da bojo lahko še naprej bivali v teh hišah. Ne. Jaz mislim, da na katerih lokacijah res ne bojo mogli, ker so hiše toliko ogrožene zarad poplav in zarad plazov, da je zanje sigurno bolj varno, da grejo ven. Samo moramo pa ljudje po drugi strani razumeti, ne, da imajo različne hiše, različno stare hiše. Zdaj, kako bo država to uvrednotila, noben ne ve. Zdaj, ti sklepi so v bistvu prvi korak, da lahko grejo potem postopke naprej. Od teh sklepov, ko bo enkrat obveljali, šele lahko mi uradno peljemo postopke za nadomestitvene lokacije. Ali z lokacijsko preveritvijo, ali z tem OPPN-jem za intervencije oziroma sanacije. In te zadeve niso enostavne. Ne. Ljudje pa tudi ne vejo, zdaj na te sklepe lahko daje pripombe. Oziroma, sej, v petek se je iztekl še za prvo tranšo sklepov že ta razgrnitveni rok, do katerega so lahko dali lepe pripombe in so ostala javnost. In seveda ne vejo, zdaj, če bi že v štartu vedeli, koliko jim bo država ponudila za te objekte, pa lahko to človek malo planira naprej, ne, ali bo se sam gradil, ali bo vzel neko drugo hišo, ne, in te zadeve so zdaj bolj kot ne v zraku. Torej, hočete reči, da država ne, da samo ni opravila nobenih cenitev ali česa podobnega, tudi nekega načina, s katerim bo pripravljala to cenitev, ni jasen ali kako? Ne, razen to, no, to so povedali na njih 2 sestankih, da bi naj cenitve potekale podobno, ko je bilo recimo za objekte na 3. razvojni osi. Tam so objekte dobili dokaj v redu ocenjene, ne, in tudi tule so to ljudem povedali, samo dokler ne bo človek imel črno na belem na papirju, tokle ti ponujamo za to, to vemo, da ni nič, ne, dokler tega nimaš, ne veš, kaj bo stane. Pa so kaj povedali, kdaj naj bi, mislim, morali bi itak verjetno že lani, ne, ampak kdaj naj bi se začelo sploh karkoli? Zdaj cenitve je tako, no, ja, to poteka, no, to čas tole ubija, dobesedno. Ja. Zdaj so ti sklepi prišli ven, ne. Sklep bi naj bil tudi osnova, da lahko v bistvu človeku pošljajo cenilca na hišo in mu potem ocenijo. Sej, na nek način je res, ne možeš ti, noben ne more kar nekomu cenilca pozvati, pa mu reči, oceni zadevo, pa se mu potem pogovarjali. Ti sklepi so osnova, da lahko v bistvu ti postopki naprej potekajo, ne. Sem škoda je, ker to tako dolgo poteka, ne. Jaz bi si želel, da bi ti ljudje, ker kdor se bo mogel preseliti, letos pomladi začeli lahko graditi objekte, ne. Pa zdaj, kakor tole kaže, še ne bo ta hitro, ne, zadeva šla.
Se pravi, zdaj tisti ljudje, ki nimajo kje biti, kje so ta čas? Je pa nas je tak, no, nekaj ljudje... Nekaj so šli nazaj v stare hiše. Zdaj, približno 56 ljudi sem včeraj še ekstra preštel, ne jih je na takih, ki so dejansko bivajo v teh objektih ali so bivali. Mi imamo zdaj nekaj ljudi naseljenih še zmiraj v apartmajih, v turističnih objektih, ne, ki so pač zdaj, ko ni bilo sezone, bili prazni, to ni bilo problema. Nekateri so se preselili nazaj v te hiše. Nevarne, ne? Dobesedno nevarne. Ja. In zato je tudi zdaj zadeva to bolj pereča, no, dokler ne bo neke vode. Ne, te hiše v lepem primeru so čist normalno, po mojem, ne nevarne, ampak vsaki povodni bo po vsega strahne. Mi smo se tudi z nekaterimi že zdaj dogovorili, no, ker smo, je bilo tako, no, mi smo plačevali strani občine in najemnine v teh turističnih objektih ali pa drugih nastanitvenih objektih, pa so hkrati oni bolj ko ne bivali doma, ne. Smo se tudi z nekaterimi zdaj dogovorili, da če je tako, ne bivajo doma, ampak v primeru neke povodni in bomo pač za tisti dan, dva dni zagotovili bivanje v apartmaju, ker je tudi to cenejše, pa to ni problema hitro narediti, ne. Da so pa oni na dveh krajih naenkrat bivajo, noben ne more na dveh krajih naenkrat biti, so se zato strinjali, da se na tak način zadeva uredi. Nekateri so še pa zmeraj v bistvu res v apartmajih. Tisti, ko jim je hiše podrlo, ker imamo tudi v bistvu 1, 2, 3, 4, 5, 6, takih, ko pa dejansko v objektu ni več, tisti pa ne morejo druge, kot da bivajo v nekih apartmajih. Tisti so pa v bistvu nekakšni brezdomci, ne? Dobesedno. Ja. Glejte, tudi občina bi lahko že začela z določenimi aktivnostmi, če bi država ponudila neke dolgoročne rešitve oziroma kratkoročne. To je res. Sej mi probamo narediti vse, kar lahko naredimo, brez da imamo te formalne sklepe. Ne? Tudi določene stvari smo pripravili, ne, za te nadomestitvene lokacije. Samo imamo po drugi strani težavo, ne, ker naša občina je cela po geološki sliki, ko so zdaj geologi povedali, ne, od teh poplav naprej, imamo celo občino zelo slabo geološko sliko. Na vseh območjih praktično so slabe, so slabi geološki pogoji in tudi, če te nadomestitvene lokacije, ko jih hišemo drugje, ne, so problem in temeljenje, kako mora biti, kar podraži v bistvu gradnjo, tudi vsega investitorja in to niso tako enostavne zadeve. Ne. Poleg tega pa vsi vemo, da če se nek OPPN dela, ne, sej zdaj s tem interventnim zakonom oziroma zakon za obnovo, so neke ne bom rekel bližnjice, ampak skrajšeni so roki. No. Ampak to še po mojem, kolikor se jaz poznam na te zadeve, kolikor sem zdaj na občini bil, to eno leto mine, ko bi tja pogledal, ne. Pa se zadeva še ne bo premaknila, da bi lahko nekdo gradil na svoji parceli. Kaj pa recimo, če bi zdaj vi ocenjevali vso pomoč države? Vi ste imeli tudi eno peripetijo s tistim, s tisto obvoznico, ki je bila vračunana v škodo, pa sploh še ni obstajala, ne, in še zdaj ne obstaja, ampak rečemo sploh so denarna škoda in denarna škoda in druga povračila države, recimo, če bi zdaj ocenili, kako bi ocenili vse skupaj? Zdaj, kar se tiče tiste prvega odziva države, no, je bil zelo dobro. Tudi ta denar, ki smo ga mi dobili za obnovo infrastrukture, že lansko leto, ne, tu se je država zelo hitro odzvala. V preteklosti smo morali zmeraj mi na občini, ko smo nekaj stvari sanirali, dokazovati, da smo potem dobili sredstva, sebe smo mogli svoje sredstva zalagati. Zdaj, v teh zadnjih poplavah je država naredila v bistvu zadevo obratno, ne, so nam najprej sredstva nakazali, mi smo se z neko pogodbo mogli zavezati, na kak način bomo dokazovali upravičenost teh sredstv in ta zadeva, tu nimam kaj reči, tu hvala Bogu, kapo dol, ne, je bilo zelo hitro odziv. Sam po drugi strani so nam pa v ta sredstva, ki so nam jih dali, noter tudi naložili določene stvari, ki jih moramo mi zdaj iz tega ven financirati, ne, to so razne analize plazone in to so plazovi, ki so precej večjega obsega, ko pa je zmožnost neke take občine. To so zelo mene, drage stvari. Zelo drage stvari. To so prevalili na vašo. Ja, to so zdaj ta stroška. V odškodnini. Ja, tako, da v bistvu moramo te zadeve financirati. Na koncu ta sredstva, ko smo jih dobili kot predplačilo, mi smo dobili 4 milijone, mislim, da 278 tisoč evrov lansko leto, ne, v štartu to zelo dosti gledalo. Ne. Pak zdaj, ko vidiš, kaj vse moramo pa z tega ven financirati, pa potem nario zelo hitro gre, dobesedno. No. Jaz mislim, da bomo lahko precej več naredili realnih zadev na terenu. Ampak pač te raziskave tudi morajo biti narejene, jaz se tega zavedam, samo pač država rekla, dali smo narde, pa to pač morate sfinancirati. Ne? Se je prav vi ste opozarjali, ne, da na začetku je šlo dobro, potem pa ste rekli samo, da ne bo obstalo in da se ne bo politika ukvarjala sama sabo. A se je zdaj to napovedano zgodilo ali še vedno upate, da se ne bo? Ne, žal se je že, no, ko se je ta zakon sprejemal v obnovi, ne. Dobro namirno sem dva amandmaja pripravil, skupaj smo jih na občini, so mi tudi sodelavci pomagali in smo jih dali. Ampak vse vete, v državnem zboru je pač sestava državnega zbora je trenutno takšna, kakršna je, ne, in
pač mi v Savinski imamo pač poslanca, ki pač ni bil ravno v pravi stranki, ne, jaz sem pač ta prvemu poslancu to poslal, nekaj ga poznam, ne, sem rekel, lahko tam odmah vložil, rekel, ni problema, ne, so oni to vložili, ker je pač to opozicijska stranka, ne, ni bilo sprejeto. Ni bilo sprejeto, ne, če so spoh to kaj gledali. Sem to poslal tudi v bistvu opozicijskim poslancem, ne, ampak sem rekel, ko se enkrat politika v to meša, ta dva amandmaja sta bila takšna, ne, da ne bi bil noben prizadet. O čem sta pa blano povedali? Eden je bil ravno zato, da bi lahko mi res v kratkem času zagotovili nadomestitveno gradnjo za par ljudi. Mi imamo še namreč star občinski prostorski načrt in pupe, prostorsko razvitvene pogoje, ki še zmeraj omogoča na nek način gradnjo na kmetijskem zemljišču. Ampak zakon o kmetijskem zemljišču tega ne dovoljuje. Za tem zakonom o obnovi bi lahko seveda to na nek način naredili neko izjemo za teh par hiš, pa ti ljudje bi verjetno lahko zdaj v aprilu, marcu že pridobili si gradbeno dovoljenje. Ampak za to ni bilo posluha. Ne. Ta drug amandma je bil pa tak, je pa v bistvu bi pa državi pomagal, da bi lahko v bistvu protipoplavne ukrepe urejala lažje, hitreje, ker že zakon o urejanju prostora je ena definicija, da je možno za take širše potrebe v bistvu na nek način razlastiti ljudi na, oziroma dobiti zemljišče za, kot pravico do gradnje na tak način, da država deponira denar pri notarju. In ko denar deponira, ima pravico do gradnje na zemljišču. In jaz sem napisal, da to bi moglo veljati tudi za nujne protipoplavne ukrepe. S temi bi lahko precej pospešili postopke to, kar bi mogla država narediti. Ne, da bo lahko to birokracijo. Mislim. To birokracijo. Ne, ker danes lahko nekdo s parimi kvadratnimi metri blokira gradnjo neke nujne zadeve, ki je lahko v zelo širokem interesu, ali pa bom rekel, največjem možnem javnem interesu, pa bo se zadeva vlekla par let sam zaradi tega, ker je pač imamo zakonodaje tako napisano. Se prav, da se ščiti privatna lastnina, jaz tem nimam nič, to super, ne. Sam moramo pa dati na kocko, ne, zdaj par kvadratnih metrov privat zemljišča, ali pa da plava 50 ljudi, ali pa 100 ljudi, ne, to mislim, splava s tem, da jih potopimo. In ste dali napačne mu roke in... Ja, se tudi ne vem, če bi dali tudi ta čista pravomu direkt, pač jaz drugega poslanca nisem poznal, ne, ne vem, če bi bilo kaj drugačno, ker pač, ko se tu politiko meče, ta je pol konc, ne. Kaj zdaj pričakujete? Kakšen je vaš apel odgovornim? Ne, jaz upam sam, da država, se pravi, tu imamo tehnično pisarno, pa imamo svet za obnovo, pa svet za vode, ne, da bojo ti ljudje v bistvu... Po mojem manjka tudi malo koordinacije med njimi, no, žal. Doskrat ne vejo, kaj dela ena pisarna, pa kaj dela druga, ne. In potem na terenu ljudje včasih gledajo, pa čakaj, zdaj, kaj ti bagere se vozijo gor pa dol, ne. Imamo cesto, ne. Zraven ceste večinoma so vode, ne. In to sta dve področji, ko spadata pod različna ministrstva, ne. In te zadeve bi bilo fajn, da so skoordinirane. Zdaj mi doskrat opažamo na terenu, da to ni, ne. Se dela neka cesta za varovanje ceste, pa ne pazijo nič na vodo. Ali obratno, se dela za vodo nekaj, ne, za zavarovanje brežine, pa za ceste nobenega ni zraven, ko bi vodo, za cesto bi pa tole bilo bolje, da bi takole naredili. Ne. To so stvari, ko jih mislim, da bi mogel koordinirati. To ni enostavno. To vi poznate, zavedamo. Ki ste domačini, ne? Ja, pa na terenu smo skozi, ne, jaz sem vsak dan na terenu, ne. In te zadeve vidiš, pa vidiš, da manjka na ta koordinacija. Jaz mislim, da bo ravno to tehnična pisarna prevzela, ne. Sam ti ljudje tehnična pisarna so usposobljeni, ne. Sam težava je tem, da pa ne poznajo območja. Žal so, to so prišli ljudje od drugot, ne, in zelo malo poznajo območja in jaz mislim, da bojo to koordinacijo oni prevzeli, ne, na nek način. Vse na nek način so jo delno, ampak jo premalo, ne, doskaj bi lahko to bilo boljše skoordinirano. Saj zdaj vidim, ko se začela ta sanacija, bi to mogli bolj skoordinirati, eno. To počekam, da bo država tudi naredila. Hvala lepo za te odgovore in čez pol leta spet vidimo in vidimo, kaj se je spremenilo. Hvala če lepa. Bo šlo kaj naprej. Hvala lepa za povabilo. Nasvidenje. O predlogu zakona o energetski politiki je mogoče izpostaviti tri slabosti. Inženirske, ekološke in geopolitične. Inženirske, ker zelene tehnologije še niso pripravljene na splošno implementacijo in bo tako energije manj bo dosegljiva in dražja bo. Ekološke, saj je doprinos Slovenije in Evropske unije k globalnim emisijam zanemrljiv in geopolitične, saj se Evropska unija in z njo Slovenija zelenim prehodom izpostavljata geopolitičnim tveganjem. Poslanec Franc Rosec opozarja, ta zakon bo dejansko ljudem pobral denar iz denarnic. Gospod Rosi, lepo pozdravljeni. Dobar večer. Glejte, še vedno govorimo o energetskem zakonu. Prav vi ste zapisali v tvitu, zakon se je že na začetku prismodil. Zakaj?
Ja, povejte, tudi sam njihov poslanec Miroslav Gregorič je priznal, da zakon ni ne skuhan, ne še pečen, ampak vemo pa si, da se je presmodil. Presmodil se pa je z enega zgolj preprostega načela. Namreč, če se vozimo po Sloveniji, si opazimo veliko gozdov, se pravi, smo bogati z tem virom, z lesom, zdaj pa da v zakon ne vključiš kot les, kot neko strateško surovino, ali si slep, ali pa se delaš neumnega. Kaj pa ti, recimo, argumenti, okoljski argumenti? No? Ti okoljski argumenti mislim, da so privlečeni za bolj kot ne za lase. To mislim, da gre bolj na račun nekih lobijev, ki špekulirajo, da bi pač z določenimi svojimi produkti čim več iztržili. Vemo, da ne bo se promovirala toplotne črpalke same. Vemo pa, da so obstajajo sedaj dosti boljši, bi rekel, ti kotli, se pravi tudi majhne peči z višjim izkoriskom, se pravi za upehavanje zraka. To niso več čiste klasične peči, ker se je kurilo noter, pač koliko se noter dal drv, pač tega se je noter zgorelo, da ima pa to nadzorovano zgorevanje. In to je dosti boljši izkoristik in učinkovito in tu nimate več trdi delcev. In to je predvsem pomen tega zakona, mislim, slabost tega zakona je, da ne dela na učinkoviti rabi energije. Se pravi, ti mora spodbujati moderne naprave, ki imajo nove tehnologije in vplivajo na okolje. In to bi mogel zakon v prvi fazi reči, ne pa da smo prvi šli reči, da bi rekel, od lesa kot surovine več ne bomo dolevali v nekih gradnjah, v nekih oskih naseljih oziroma za prvo ogrevanje v hiši. Ampak bo lahko samo kot neko sekundarno ogrevanje, to se pravi kamin. Če pa gledate kamin, ta je pa nenadzorovano gorenje. Noter date drva, gori in to pač tam imate več, bi rekel, teh trdih delcev, večjih delcev. In bi rekel, z ekološkega stališča je sekundarno ogrevanje slabše. Zdaj, glede na to, da imamo na čelu države strokovnjaka za energetiko, bi pričakovali kaj drugega? Ja, ampak veste, ta strokovnjak za energetiko se je vse skozi ukvarjal ne za proizvodnje energije, ampak se prodajo. On je služil predvsem na prodaje in ta segment, moramo priznati, da ga je zelo dobro razvil. Razvil ga lahko pa tudi na ta način, da je dobil zelo na razpolago velik vir, mislim, velik delež, bi rekel, zelo po ceni energije iz nuklearne Krško, bi rekel, z naše edine jedrske elektrarne in je potem to energijo naprej prodajal po dosti višji ceni. Kam je šel pa dobiček, ali se vrača nazaj v Krško, ali je šel v kakšne druge sfere, tu pa mislim, da bi tista preiskovalna komisija, ki se vsi zelo otepajo, pa dala veliko odgovorov na ta vprašanja, ki pa po mojemu so zanimiva za vso, bi rekel, našo širšo slovensko javnost. Ampak argumenti recimo proti preiskovalni komisiji so bili, ne preiskujte zasebnega podjetja, ker to ne bi bilo do ne vem katere, do leta 2022 celo zasebno podjetje, potem pa spet slišim, da ne, da to ni bilo nikoli zasebno podjetje. Ja, oni so bili zasebno podjetje, če mi ustrezalo, se pravi, da so lahko zaobšli lahkovnikov zakon glede plač, da so bili pa vse skozi državno podjetje. Aha. To je bilo samo, da so lahko to vzvod preko teh mehanizem lahkovnika, ki je pač dal neki limit na te plače funkcionarjev, oziroma ne preko predsednika prav, da so se pač tega zaobšli, so pač rekli, mi nismo več državno podjetje, ampak smo neko drugo podjetje, neke druge lasti, ampak vemo pa so skozi državno podjetje. Ampak to se deleži pretakajo znotraj teh družb. Torej, prej ste omenili, gre za denar, spodbujale se bodo zdaj toplotne črpalke. Si upate trditi, da je v bistvu ta predlog zakona predvsem z denarjem pogojen? Ja, seveda, se tudi sam predlog, gledajte, tudi na samem odboru zadnjič, ker je bil ta predlog zavrnjen, se na odboru strani koalicije, je noter bilo eksplicitno navedeno, da s tem zakonom omogočajo črpanje evropskih sredstev, tudi s tega pravičnega prehoda, to je zdaj velika količina denarja, ki bo na razpolago. Se pravi, da so prišli pa neki deležniki, ki so pa to začutili priložnost in so rekli, da imamo mi svojo branžo notere dati kot prioriteto, vse ostale pa znižati. In daj, karkoli smo gledali na začetku, v zakonu je bilo samo toplotne črpalke, omejal se je plin, na stran se dalo pa, bi rekel, grevanje za lesno biomaso, oziroma za lesom. Ampak plin se je še pred kratkim forsiral, ne? Ja, se tu pa dejansko ti podjetniki, ki so grevali plinske kotle, pred časom še tu po Ljubljani se sprašuje, kdo je tu, mislim, ki je, da je tu nekak mečka zdrava pamet, dali ven in noter, da smo daj to šli berike te moderne kondicijske kotle, zdaj pa te ven, pa nazaj je toplotna črpalka in to je res malo zmedeno v te naše države, ker pač na nek kratek rok, tako se pri nas zdela, to je zelo težko. Ampak morate se pa zavedati, da so pač vse skozi podatek, da ima pač
ljudje imajo na bančnih računih nekje 20 pa še več milijard evrov. In pač to je tudi priložnost, da ta denar nekje poloviš nazaj in to je tista zadeva, ki so fantje pač bi rekel, kaj dobro na tuhtali. Ampak večina, ki nima nič, ne, bo pošla v... Ja, reveži bo stali pa še večji reveži. Uh-huh. To pa definitivno. Glede na ta zakon je Nova Slovenija predlagala tudi referendum. Se vi strinjate s tem? Seveda, ker pač, če, tako kot sem naprej na začetku rekel, če se pelješ po Sloveniji in ne vidiš te, bi rekel, te strateške surovine, ali si slep, ali se delaš neumnega, ampak mislim, da se pripravljavci zakona niso delali neumnega. Oni so točno vedeli, v katero zadevo grejo. Oni so hoteli točno pač neki segment produktov tržiti, promovirati, se pravi plin v stran, blesna bi masa v stran in samo toplotne črpalke. To je dejansko bi rekel nekje, če bi bil malo sarkastičen, nek lobistični zakon na koncu tega, kaj promovirati samo toplotne črpalke pa energijo. Mi pa vemo, da nas preteklosti čakajo, mislim, prihodnost čakajo veliki izzivi, se pravi, zmanjkalo v premoga, Krško ena tudi ne bo v nedogled, Krško dva še pa nikjer ni. Zdaj reševati samo, bi rekel, energetsko situacijo oziroma oskrbo Slovenije za električno energijo iz, bi rekel, OVE-ja in predvsem sonca, to je pa utopija. Kaj pa referendum o nuklearni energiji? Je po vaši smiseln? Ja, seveda, to pač je dobro, ta posvetovalni referendum bo tudi pokazal pripravljati s naši ljudi, a so za to zadevo, ali niso za to zadevo, je pa takoj vidiš, da je bil malo figa v žepu, najprej bodo govorili, da bo vseh pet parlamentarnih strank to zadevo podprlo, zdaj Levica se od tega ograjuje, tudi sam gospod Miroslav Gregorič je omaknil ta podpis, ampak on že ve, kakšni so razlogi, je pa dobro, da se slovenska javnost odloči, ali smo za nuklearno energijo ali ne. Kaj pa zdaj recimo argumenti, kaj pa javnost, ali javnost ve sploh dovolj, da bi lahko o tem odločila oziroma ja, tudi javnost potrebuje več časa, da se seznami s podrobnostmi. Kako komentirate to? Tudi pri drugih referendumih smo že recimo slišali, to ni za ljudi, to te, recimo za eutanazijo mislim, da je bilo. Ne? Ljudje niso poklicani, da bi to oziroma dovolj izobraženi, da bi to o tem odločili. Kaj menite vi o tem? Jaz mislim, da gledam to, da so pač, saj bi rekel, te, saj večina parlamentarnih strank, razen Levica, to idejo podprle, da bo skup, da se bo skupaj, bi rekel, to skoncentrirala ta moč in da se bo skupaj predstavilo to, kaj predstavlja, bi rekel, ta jedrska energija. Kaj je to pomen, zakaj, ja, in tiste mogoče, ko ima nekdo neke pomisleke, mogoče, da se jim odgovori, zakaj niso pomisleki takšni, ko jih imajo oni, ampak da moraš pač neko prednost gledati. Ker konc koncu, da je kakorkoli mi lahko zapiramo TEŠ in pa premogovnik, lahko zapiramo prvi blok jedrske, ampak kot podobno energijo je pač to problem. Vemo pa energija, vsak reče, lahko jo dobimo od zunaj, lahko jo kupimo, ampak energija od zunaj, ko nima svoje, je bistveno draža. In moramo pogledati tudi segment gospodarstva. In tudi mislim, da tudi gospodarstvo more to povejati svoje, tudi mogoče samo gospodarstvo, da se vključi v samo financiranje in pa tudi v samo izgradnje. Mislim, da vsaka tak velik projekt je možnost za slovenska podjetja, vidijo svojo priložnost, ki lahko sodelujo, ki ne in da se to skoncentrira, da čim več podjetij pri tem projektu sodeluje. Ker to pač bi rekel en velik slovenski projekt, ki bo to nas, bi rekel, zadeva kar desetletja. Se pravi, priprava na gradnjo, sama gradnja, potem tudi samo odplačevanje. Če bi začeli projekta. Danes graditi, recimo, kdaj bi dobili nuklearno elektrarno novo? Ja, to je daj zelo težko ne povedati, ker gleda na te, bi rekel, roke dobaviteljev, ampak vemo, da ko se ti postaviš enkrat v vrsto, zdaj, če gremo vsi, težno je po več gradnjah nuklearnih, bi rekel, teh blokov. Se pravi, če več teh blokov, je tudi več popraševanja, proizvajalcev pa ni veliko. Mm-hmm. In potem si pa ti v čakalne vrsti. In ko priješ ti na vrsto, je pač to. In pa, ampak ko priješ na vrsto za izgradnjo, pa ti podpisa pogodbe, potem teče pa še roki izdelave teh, bi rekel, ta večjih segmentov, te, oziroma sklopov elektrarne. In tu lahko govorimo nekje, da bo tam, če bo 42 blok, bomo kar srečni. Glavni pomisleki nasprotnikov nuklearne energije so nevarnost in odpadki. Kako bi jim odgovoril? Lejte, nevarnost je tudi, če greš peš po cesti, posod je pred te nevarnost, ampak jaz mislim, da so pri nas strokovnjaki, ki obladujejo jedrsko elektrarno, pa obstoječo svojim znanjem in delovanjem, pratovanjem pokazali, da so zaupanja vredni, da ni nobenih težav, da ni nobenih nevarnosti in tudi gradi se, bi rekel, to skladišče sredno pa nizko radioaktivnih odpadkov, tako da mislim, da ima slovenska stroka to, bi rekel, to zadevo pod kontroli. Jaz v stroku ne dvomim. Hvala za te odgovore. Hvala tudi vam.
Gledali ste Temo dneva, hvala za pozornost, želimo vam čim lepše praznike in lepo pozdravljeni.